Pogled v znanost. Pogled v znanost. Kaj storiti z ornitološkimi muzejskimi zbirkami v sodobnem svetu? Ta na prvi pogled zastarela dilema ima tudi sodobnejši odgovor. Ponudil ga bo dr. Al Vrezec, ornitolog in muzejski svetovalec na kustodijatu za vretenčarje v Prirodoslovnem muzeju v Ljubljani. Sam pravi, da so stari nagačeni ptiči časovne kapsule, ki pomagajo razumeti tudi sodobni čas. To sicer ne velja le za omenjene nagačene živali. Prirodoslovne zbirke kot fenomen so pravzaprav okna v naravo preteklosti in tako pomagajo razumeti razliko med naravnim okoljem nekoč in danes. Z Alom Vrezcem sem se pogovarjal po njegovem predavanju o pomenu tovrstnih zbirk, ki jih je v okviru Evropskega leta kulturne dediščine leta 2018 pripravila njegova matična hiša. Vabljeni k poslušanju pogovora, ki sem ga v nekoliko skrajšeni obliki pripravil Goran Tenze. Docent dr. Al Vrezec, vi ste ornitolog, tudi v Dopsu ste zelo aktivni, naravoslovne zbirke pri nas so v nevarnosti, oziroma še več, so zelo zmanjšane in danes bova predstavila, kako na primeru ptic Prirodoslovni muzej Slovenije skrbi za rabo. Torej, zakaj se sploh uporabljajo muzejske naravoslovne zbirke, ker vsaka sodobna država jih potrebuje zaradi mnogih zelo pomembnih razlogov. Muzejske zbirke so bile sprva nekako utemeljene ali ustanovljene tam že v 15. 16. stoletju kot kabineti čudes, različni plemiči, kralji in tako naprej so imeli takšne zbirke, da so si ogledovali tedanje stvarstvo in tudi potem. Seveda knjigo narave je bilo treba povzeti, ne? Napisal jo je domnevno po tistih mislih, torej razlagah sveta tedanjega časa, Bog, ne? A ne? In človek je, poleg tega, da je že knjigo vere razodel, ne, bilo treba še knjigo narave razodeti. Tako, ne? Tako. No in ampak od Lineja naprej se je pa precej stvari spremenilo. Ne? Ja. Pa se nekako osredotočiva, glede na to, da prihajate iz Prirodoslovnega muzeja, tukaj je situacija kritična glede naravoslovnih zbirk, zato pač, ker so muzeji v 50-ih letih, torej dobrega pol stoletja nazaj, tukaj v Sloveniji izgubili raziskovalno nalogo, funkcijo in nekako padli pod resor kulture, torej predstavljanje predmetov, v tem primeru tukaj mrtve narave. Ne? In zdaj, znotraj tega je problematično, ker so takrat te naravoslovne zbirke, da se ponovim, izginile. Kako vi še obstoječe ornitološke zbirke uporabljate? Predpostavljam, da je ogromno namenov, za katere jih uporabljate. Ja, prva, kakor so bile tudi zbirke namenjene predvsem taksonomiji, torej razvrščanju organizmov in to je bila tudi glavni namen zbirk, da imate vi na enem mestu zbrane različne organizme, lahko jih primerjate, razvrščate. V sodobnem pojmovanju imamo s sodobnimi metodami tudi filogenijo tukaj, ker je to tudi konec koncev baza DNA, ne? Tudi za genetske študije. Bi pa smo ga pa popraviti, muzejska zbirka ni zbirka mrtvih organizmov, čeprav dejansko so mrtvi, ampak je predvsem zbirka nekdanje narave, torej narave, ki je ni več. Zato okno naravo preteklosti. Tako, ne? Tako. Pa tukaj ne mislim samo na izumrle vrste, ki so jih uspeli muzeji v stoletjih ohraniti, ampak tudi na vrste, ki živijo še danes, kajti neka žival, čeprav iste vrste, ki je živela, ne vem, v 19. stoletju in njena današnja sovrstnica pravzaprav nista isti. Predvsem zato, ker je v tem času se zamenjalo že toliko in toliko generacij. Potekle so že evolucijske spremembe, ki se lahko tudi v dobi 100 let že poznajo.
Poleg evolucijskih sprememb se dogajajo tudi okoljske spremembe. Živimo v dobi antropocena, ko so te spremembe še zelo intenzivne in tudi te spremembe se vtisnejo nekako v te organizme, ki so potem shranjeni v muzejskih zbirkah in so pravzaprav edina materialna osnova, na kateri lahko danes s sodobnimi metodami preučujemo stanje, kakršno je bilo v preteklosti. Danes pač ne moramo iti in zmeriti vsebnosti težkih kovin ali pa kakšnih drugih polutantov onesnažil v naravi, ki je bila pri nas v 19. stoletju. Lahko pa to naredimo prek teh organizmov. Namreč organizmi so tesno povezani z okoljem, v katerem živijo. In recimo, če samo dam primer, težkih kovin in podobnih onesnažil se ti kopičijo v organizmih. Više gremo v prehranjevalni verigi, bolj se kopičijo in ptice so na vrhu prehranjevalne verige, zlasti kakšne plenilske ptice, kot se ujede sove in podobno, ker je to kopičenje lahko zelo veliko in z ustrezno serijo, ohranjeno serijo primerkov, lahko ugotavljamo, ali je današnje okolje kaj bolj onesnaženo, kot je bilo tisto pred 50, 100 in več leti. No, za razumevanje pomembnosti ohranjanja starih nagačenih živali, no, tako bom rekel, ne, po večini se da govorimo o vretenčarjih, čeprav gre tu za žuželke in še in druge, ne, in rastline, seveda. Namreč, zakaj je pomembno poznati te stare, zdaj nekje imajo par sto let stare primerke, tukaj pri nas so mogoče kakšni mlajši, ne? Tukaj imate naprimer, kar se ptic, danes bolj ali men se osredotočava na ptice, 6000 mehov, boste povedali, kaj je to mišljeno, in 1500 jajc v tej zbirki, ja, naprimer. Ne? Ja, to so meh pravimo študijsko prepariranemu. Meh je v tem primeru nagačeni ptič. Tako, tako. Jajca so pa torej ološka zbirka pa predstavlja pač jajčne lupine, seveda to so spraznena jajca in tudi ta imamo jih trenutno v muzeju za obdobje 100 let recimo. Ne? Najstarejša so približno izpred 100 let, no mehovi zma nagačene ptice, no tiste, ki jih vidite v muzeju, tistemu pa pravimo dermoplastika, kar pomeni, da je ptica v neki naravni, tako, delu, ne? Naravni pozi. No in najstarejši je veliki galeb, ki ga imamo še iz časa Vojvodine Kranjske, ki je bil streljen na Bohinjskem jezeru in eden redkih podatkov za to sicer severno vrsto v Sloveniji in ta preparat je bil pridobljen v 40. letih 19. stoletja, je še danes v depoju Prirodoslovnega muzeja Slovenije. Za primerjavo velikosti teh zbirk, ne, poveva, vi ste navedli na predavanju, da je skoraj 1.300.000 teh mehov, torej nagačenih ptičev, 1.000.000 jajc in 15.000 skeletov v British Museumu, torej v muzeju prirodoslovnem v Londonu. Ja, Britanski muzej je največji muzej, ima torej največjo ornitološko zbirko, no ne le ptic, tudi ostalih organizmov, zlasti gre to zasluga nekdanjemu mogotcu, bogatašu Walterju Rothschildu, ki je bil vnet zbiralec prirodnin, pravzaprav jih je zbiral iz vsega sveta, v tej zbirki je tudi ogromno izumrlih vrst, preparatov izumrlih vrst.
No in dediščina, Rothschildova dediščina je seveda zdaj velika britanska zbirka, ki je najpomembnejša na svetu. Zanimivo, da so vse ameriški, ne, ali pa anglosaksonski. Tako, ne? Tako. Zakaj v evropskih drugih ni zaradi bombardiranj med vojnama? Ne bom rekel, da je bila predvsem kultura najprej kolonializma, ki je bila sedaj v Britaniji največja, ne? Britanski imperij je bil največji do sedaj poznan. No, Američani so pa nek podaljšek, tega moramo pa vedeti, da so ameriški muzeji precej drugačni od evropskih muzejev. Ameriški muzeji imajo neke skupne standarde in po teh standardih tudi delujejo. In seveda zbirke so tam v službi znanosti, ki je precej močnejša, žal tudi evropska politika to ugotavlja, kot je pa sama evropska znanost, predvsem zaradi podpor, ki jih ta sektor ima. No, povrniva se k tem nalogam, ki jih muzej upravlja v povezavi z pticami. Tega je veliko, med drugim imate tudi akcesijsko knjigo Prirodoslovnega muzeja Slovenije. To je sistematično zbiranje mrtvih ptic z beleženjem vzroka smrti. Zakaj je to pomembno in kako se to kaže? No, najprej ne razložim, kaj to akcesijska knjiga je. Vsak muzej ima nek, ne glede na to, prirodoslovni ali je družboslovni, ima nek postopek dokumentacije eksponatov, ki pridejo v muzej in prva vhodna knjiga je akcesijska knjiga, kjer se zavede ves material, ki v muzej pride, šele s kasnejšo obdelavo in strokovnim ovrednotenjem tega materiala pride do inventarizacije, torej te eksponati so zavedeni v inventarno knjigo muzeja in vsi eksponati zavedeni v inventarno knjigo državnega muzeja postanejo nacionalno bogatstvo. Tako na primer je iz tega stališča, tudi pravno formalnega stališča, to je zakonsko opredeljeno, nek preparat divjega petelina ali nek rimski meč ali pa Groharjeva slika v Narodni galeriji pravzaprav ima isti status nacionalnega bogatstva. No, to je pač ta, bom rekel, muzejski postopek dokumentacije materiala, vendar pa v Prirodoslovnem muzeju te stvari izkoriščamo tudi kot zelo dobro bazo podatkov, kajti muzej je po zakonodaji pristojen za sprejem zlasti zavarovanih vrst sesalcev in ptic, torej trupel ima pri tem prednost in na ta način lahko sistematično beležimo tudi vse ostale zanimive podatke. Načeloma od vsakega primerka zberemo poleg vrste tudi kraj najdbe, datum najdbe, kdo je našel in pa seveda tudi, če le možno, zakaj je ta osebek poginil. In ko zberemo dovolj podatkov, med pticami vsako leto sprejmemo približno 250 do 300 kadavrov na leto. Dobimo en lep vzorec, tudi kaj se s tem pticami v naravi dogaja. No in večina, kot kaže naši podatki, jih pogine zaradi prometa, torej kot žrtve na cesti. Skoraj 40%. Potem je trg v steklo, ali druge prepreke je dobrih 30%, kar je že 70%. Ne? In potem je uplenitev, ne? Očitno obstaja tudi divji lov tukaj. Uplenitev je tukaj mišljena kot naravna uplenitev. Torej, to so ostanki, ki jih recimo plenilci pustijo za seboj. Ne? Moramo pa vedeti, da so primerki, torej poginjene ptice, najdene ob cestah ali pod stavbami, predvsej pogosteje najdene kot tiste, ki se v naravi nekje zgubijo. Kako sploh pridete do teh kadavrov ptic?
Večinoma nam jih prinesejo zelo različno, pa nas obvestijo o najdbi različni naključni najditelji, ki nas pokličejo, se potem dogovorimo za prevzem. Bodi si to so tudi lovske družine, bodi si so različni ornitologi, tudi ki so veliko na terenu, torej opazovalci ptic. In pa seveda dobro sodelujemo tudi v zadnjem času, pa sploh z veterinarskimi službami, ki imajo seveda tudi po zakonodaji nalogo sprejema teh ptic, predvsem živih, ki pa tudi mrtvo dobijo, no in tudi od njih dobimo precej in ta naveza tudi z veterinarsko stroko se v zadnjem času pokazala zlasti z veterinarsko fakulteto Univerze v Ljubljani kot zelo produktivna. Trenutno sodelujemo tudi pri raziskavah aviarne influence, ker je kadavri so ustrezen objekt proučevanja in tudi drugih bolezni, kot zanimivost, ne povem, trenutno imamo v objavljen skupen članek o herpes virusu pri sovah, kjer smo ugotovili, da ta prizadane zlasti velike sove, kot je velika uharca in kozača, manjših pa ne. Tako da dobimo lahko na ta način s takšnim dobrim sodelovanjem tudi ustrezno sliko o stanju prostoživečih populacij ptic pri nas. No, med drugim sodelujete tudi z arheologi, če se najdejo ostanki kosti, za katere arheologi domnevajo, da so od ptic. Seveda končno redakcijo, kaj to je bilo, ne, nekako se obrnejo na vas. Za arheologa je zanimiva predvsem osteološka zbirka, torej zbirka skeletov, kosti, lobanj in tako naprej, ki predstavlja neko referenco tudi za arheologe. To determinacijo seveda lahko arheologi sami upravljajo, večinoma naš material pa je v tem smislu lahko na voljo predvsem kot referenca, kot primerjalni material. V tem smislu je ta naša baza skeletov, ki je največja v državi in tudi najbolj popolna, zelo potrebna. No, omenjena taksonomija, ne, kot eno od zgodovinsko prvih dejavnosti prirodoslovnih oziroma muzejev sploh, no, ker na začetku so imeli veliko, sploh tam 17-18 stoletje, ne, so bile te zbirke živali in rastlin izjemno cenjene, ne, in to so se samo najbogatejši lahko privoščili. V zdajšnjem času pa jih potrebujete za bazo DNK-ja, torej dezoksiribonukleinske kisline za genetske raziskave živali, torej v tem primeru ptic. Ja, z novimi trendi se spreminjajo seveda tudi standardni v muzejih, poleg tega klasičnega prepariranja, ne, kjer lahko morfološko primerjamo določene primerke, se ustanavljajo tudi bolj v tujini kot pri nas, zaenkrat tudi tkivne zbirke, tudi koščki tkiva, shranjeni v absolutnem alkoholu, po možnosti na zelo nizkih temperaturah, zmrznih, večinoma najbolj ugodno je na -80 stopinj. Žal, naš muzej nima zaenkrat infrastrukture tovrstne, da bi shranjali ta tkivni material v takih pogojih. Imamo nekaj zmrzovalnikov za -20, za -80 pa ne, kar je seveda škoda, ker centralne zbirke tako ne moremo graditi zaradi infrastrukturnih pomankljivosti. Dočim v muzejih v tujini je seveda to redna praksa in ta material je ključen zlasti za genetske raziskave. No, ki se DNA najbolj ohranja. Tako, ne. No, v času, ki ga živimo, potem pa to vidimo odmeve v medijih, ne, so ljudje presenečeni, ko se neka vrsta živali kar naenkrat pojavi v večjem številu. Ne. No in na tem predavanju ste v okviru poglavja o avifavni v preteklosti na primeru krokarja, ne, na treh slikah prikazali
ki je bil pač javljan, torej zabeležen konec 19. stoletja, v glavnem v hribovitem svetu na obronkih, potem v prvi polovici 20. stoletja, tukaj vidim v Kamniških Alpah, v Julicih, na obronkih Pohorja in dol proti meji z Hrvaško, tam jugo vzhod. Ne? Ampak zdaj, če pogledamo sliko konec 20. stoletja, ne, biste tu napisali druga polovica, je pa praktično cela država. Sedanja Slovenija, polna rdečih pik, ki ponazarjajo prisotnost krokarja Corvus Coraxa. Tako, krokar in tudi ostale vrane, tudi siva vrana krokar je tukaj bil samo izpostavljen kot primer. Ko gledamo v preteklost, vidimo torej podatki, ki so bili zbrani v preteklosti, večinoma gre za muzejske primerke ali pa za literaturne navedbe. Vidimo, da so populacije šle čez neko nihanje, namreč populacije teh vran so bile še, torej krokarja, sive vrane še v 18. stoletju dost visoke, potem pa so je z večjo uporabo orožja, ker so lahko te ptice bolj iztrebljale, prišle skoraj do izumrtja, ne le pri nas, pač pa tudi v celotni Evropi. No in šele potem, kasneje z zavarovanjem in z mogoče z nekoliko več varstvene pozornosti so se začele te populacije obnavljati in pravzaprav se vračajo na tisto, kar so nekoč že bile. Problem je samo to, da smo ljudje vmes v teh 200 letih to pozabili in se nam zdi, da so danes to neke ptice, ki so se prekomerno namnožile. Ja, seveda, ne, ker pač imamo samo osebni spomin. Ne. Zato pa imamo muzejske zbirke, da vidimo preteklost. No, tukaj na tem predavanju ste izpostavili tudi, kje v Sloveniji je ilegalni lov na ptice še navzoč. Ja, predvsem preveduje zahodni del Gorenjska in deli Štajerske, pa tudi Dolenjska. Pravzaprav je kar dosti razpršen po celotni Sloveniji, ja. bi rekel, odvisno od kje smo dobili material, ampak to je bila ena študija, ki smo jo ravno tako izvedli skupaj z veterinarsko fakulteto. Namreč kot že uvodoma omenjeno v muzeju zbiramo material, ki ga dobijo naključni najditelji na terenu in smo se odločili, da nekaj tega materiala, zlasti vodnih ptic in pa ujed, pregledamo pod rentgenom. To je sicer ustaljena praksa nekaterih muzejev, recimo na Danskem in tako naprej, kjer odkrivajo izstrelke v samih kadavrih, ki so pod rentgenom zelo dobro vidni. Presenečeni smo bili, ko smo ugotovili, da je bilo kar nekaj ptic ustreljenih, med njimi tudi takšne, kot je beloglavi jastreb, pa plninski orl in tako naprej, kar kaže na to, da je ta nezakonit lov v Sloveniji še vedno prisoten. Čeprav je do sedaj bilo mnenje, da je Slovenija neka oaza miru. Pa očitno še tako daleč nismo prišli, čeprav je verjetno precej boljše, kot pa je bilo pred 20-30 in več leti. Povejva še, koliko bi za optimalno razporeditev obstoječih zbirk in seveda možnosti tega, kar bi vi, če bi imeli te možnosti, ne, ker bila ta zgodba z novo stavbo, poleg živalskega vrta, ima dolgo brado in je tukaj ne bova načenjala, koliko prostora realno reda velikosti bi potrebovali. Težko rečem zdaj o sami kvadraturi, ker je to stvar izračunal, absolutno pa bi potrebovali recimo samo za ornitološko zbirko nekje 3-5x več prostora, kot ga imamo sedaj, obstoječe. Ker se depoje gradi za naprej. Ne? Ne smemo pokrivati samo trenutnih kapacitet, ampak je treba za naprej, predvsem zato, ker smo muzeji dolžni ohranjati časovne kapsule današnjega časa za prihodnost in če jih nimamo kam spraviti, jih ne moremo seveda ohranjati. Nekaj sva o tem, kako v muzeju uporabljate naravoslovne zbirke, na primeru ptic, docent dr. Al Brezec. Hvala, da ste prišli v študijo s temi pojasnili.
Hvala vam za povabilo. Pogled v znanost. Pogled v znanost.